Vrh pri Trebelnem, 22.3. Čiščenje, reševanje drevesa. Se vidi, kakšen je, zelo slabem stanju. Probal z dodatnimi ukrepi. Več bo pa Gidi povedal. Prid malo bliže. Zdajle sem po svetu ene 3 ure dela, da sem očistil drevo. Naredil iz tegele zemlje tle malo ilovca, malo prst, malo vode in bom zdaj tole dal malo maske gor. Malo gline more biti, zato da drži, draž dol pa ne. No in takole bo zdaj ta drevo še, bomo videli, koliko nam bo letos dal pridelkov, glede na to, da smo ga rešili takšnih debelih, to so letnice 20 let staro. 20 let ni noben skrbel za drevo, da je sesal in se potem drevo posuši, od zadaj v sadovnjaku lahko živite, ker nekaj dreves so že, bršljan dokončal svoje dela, so že suha. No ta bo pa še dal, ta je še precej zdrav. Te se vidi, kakšne korenine so bile. Tole bršljan pa najboljši kar pokurt, ki se zelo hitro razrase. Evo. Ti bo zdaj še malo zamazal, verjetno ne. Zdaj bomo še malo zamazali, pol pa bomo jesen pridelke pobrali, ne. Zelo bo hvaležen tak star, drevo stoleten, bom bo dal še kar nekaj sadje. Na tisoče takih dreves je na Dolenjskem za reševati, vas čakajo, kar veselo na ustvarjanje.